ni meje. Za dobre ideje. Pozdravljam doktorico Tatjano Zagorc, direktorico Zbornice kmetijskih in živilskih podjetij pri Gospodarski zbornici Slovenije. Dobar dan, pozdravljeni. Gospa Tatjana, obkroženi sva sicer z več inovacijami vidnejših slovenskih podjetij. Koliko jih je, ki jih vi podpirate? Novosti, razvoj in seveda to, kar podjetja razvijajo. Seveda me ljudje poznajo ali pa nas ljudje poznajo, da pogosto govorimo o problematiki, pa vendarle jaz sem vesela, da tokrat vseeno, kljub temu vsem težavam, ki nastarajo v panogi, lahko govorimo tudi o razvojno usmerjenih produktih. Dejstvo je, da Evropa, naši konkurenti grejo v to smer, spreminjajo svoje živilske izdelke tudi na podlagi zahtev potrošnika in seveda tudi na podlagi zahtev politike. In kaj to je v našem primeru? Da bodo ljudje lažje razumeli, seveda to je izdelki, ki so manj procesirani, živila z ugodno sestavo, dodane žitarice, dodani vitamini ali pa ohranjeni vitamini, minerali in druge snovi pazijo na vlaknine in ob tem pa seveda zmanjšujejo to, kar je najbolj pereče, vsebnost sladkorja, vsebnost maščob in vsebnost soli. V tej smeri pač je tudi naše poslanstvo Zbornice kmetijskih živilskih podjetij. So nek smerokaz ali pa vstop v inovativne izdelke, ki jih lahko vključujemo v svojo vsakdanjo prehrano, ampak najprej treba vedeti, kaj vse obstaja. Tako. Na vseh policah trgovin pa pač ne dobimo te izdelke, to je vendarle slovenski proizvod in ima verjetno tudi omejen dostop. Tako je. Na posvetih je bila izpostavljena tudi ena zelo pomembna številka, je, da na trgovinskih policah kot potrošniki najdemo tudi znamke, trgovinske blagovne znamke, ki so pa že zavzele polovico trgovinskih polic, tako da je izdelke proizvajalcev, v tem primeru slovenskih proizvajalcev, pravzaprav kar težko najti v določenih trgovinah. Zato se trudimo in tudi želimo in apeliramo na trgovce, ki delujejo v Sloveniji, da podpirajo slovensko živilsko industrijo. Dejstvo je, da je za vsako živilsko industrijo ravno domači trg najpomembnejši. Vsaka živilska industrija proda 80-70% svojih izdelkov na domačem trgu, ostalo pa izvozijo na trge glede na potrebe. In tukaj ta apel slovenskih trgovcev je izredno pomemben in mora postati glasnejši. Želimo, da vključijo v svojo ponudbo več proizvajalčevih blagovnih znamk, kajti na ta način se bodo tudi potrošniki lažje identificirali z kakovostjo, s poreklom, ne samo za ceno. S trgovskimi verigami, če ne bi želeli z njimi konkurirati, morda jim ne spreminjati neke politike, je pa vendarle na potrošniku, da išče poti do slovenskih proizvodov in tu je sejem krasno izhodišče. Potem neposredno nagovarjaš proizvajalca in se pač ogneš drugačnim strategijam trgovskih večjih mrež. Ja. Jaz mislim, da si moramo potrošniki upati, zahtevati določene izdelke v trgovini. Jaz pogosto vprašam, kdo proizvaja ta mesni izdelek ali pa ta sir in želim, da mi tudi prodajalci znajo povedati in če rečejo, to je pa izdelek iz tujine, reče, zakaj pa nimate našega. Pa to ne pomeni, da smo ksenofobi, da ne bomo nikoli probali, poskusili tujih izdelkov, vsekakor jih tudi kakšnega kupimo, poskusimo, pa vendarle za to bom rekla, potrošnjo, vsakodnevno potrošnjo in je res treba paziti in podpirati domačo industrijo, kajti industrija pa dobi surovine od slovenskih kmetijskih gospodarstev. Tisto seveda, kar nimamo ali pa nimajo, morajo uvoziti, pa vendarle te verige so kratke, v večini sektorjih dokaj dobro delujejo. Se zberemo vsi strokovnjaki z področja kmetijstva in živilstva, tudi podpora politike bi lahko bila še mogoče večja ali pa prisotnost večja, ampak kakorkoli. Mislim, da je vseeno to dober start v eno dobro jesen. Poglejmo v lokalne kraje, poglejmo tudi v drugačne možnosti nakupovanja hrane. Doma je razvoj precejšen, posebej na področju živilstva in tudi vi ste usmerjeni v razvoj, takšno je vaše geslo. Hvala za te podprte inovacije, naj jih bo čim več. Nekateri vidimo, da so tudi nagrajene z najodličnejšimi znaki kakovosti. Tako je, so proizvajalci in na sejmih se vedno predstavlja tisto nekaj novega ali pa najboljšega, za kar so proizvajalci dobili nagrade. Ob taki pestri izbiri bi redko kdo
kdo se odločil in izbral tudi na trgovinske police. To. Veliki renomirani proizvajalci, ki so seveda pomembni tudi za svoja lokalna okolja, pa vendarle eno je pač udejstvovanje v lokalnem okolju, drugo je pa seveda tudi prodet za temi izdelki, kjer surovina nastaja na kmetijskih gospodarstvih, na kmetijah, na trgovinsko polico. Zelo je pomembno, kaj izbereš, da izbereš morda v manjši embalaži, domače, kakovostno in s tem veš, koga podpreš. Doktorica Tatjana Zagorc, hvala lepa za pogovor in teh nekaj namigov. Ja, najlepša hvala. Pozdravljeni. Ni meje. Za dobre ideje.